Kritično mišljenje zame pomeni v bistvu sposobnost razmišljanja z lastno glavo. Torej to, da jaz ne sprejemam nekih informacij slepo, torej informacij, ki jih dobim od drugih. Gre za to, da vse informacije, ki jih prejmem, analiziram, nekako ovrednotim in jih tudi preverim, zato da lahko potem sprejmem na podlagi tega neki sklep, ki je dejansko resničen in tudi logičen in temelji iz nekih preverjenih informacij. V današnjem svetu smo nekako obdani s poplavo informacij iz različnih virov in v bistvu zelo hitro se lahko zgodi, da je teh informacij na neki točki preveč, da v bistvu niso pravi, da naletimo na informacije, ki v bistvu niso preverjene, nekako tudi ovrednotene in veliko jih je takih, ki je lahko zavajajočih. Prav zaradi tega je kritično mišljenje tisto, kar nam v bistvu omogoča, da se nekako pravilno odločamo in da temeljimo na nekih preverjenih in pa zanesljivih informacijah in na tak način se lahko zelo hitro izognemo neki manipulaciji in pa tudi lažnim novicam. Hkrati pa nam tudi seveda kritično mišljenje pomaga razumeti neke kompleksne probleme in pa reševati izzive, s katerimi se srečujemo v bistvu na vsakodnevni ravni, na nek bolj premišljen in na učinkovit način in pa hkrati tudi zelo pomembno vpliva na naš nivo komunikacije z drugim, konec koncev tudi samim seboj. Seveda, jaz mislim, da je razumevanje drugih, v bistvu, oziroma mnenj drugih zelo pomembno. To, da razumemo različne perspektive, nam omogoča, da nekako širimo svoja obzorja. Da dobimo neko celovitejšo sliko o neki temi in da v bistvu spoznamo, da mogoče ni prava v bistvu samo tista naša stran. Zelo je pomembno, da razumemo druga nasprotna mnenja, zato ker tudi znamo pol sami nekako bolje argumentirati zadevo, o kateri se recimo pogovarjamo, o kateri argumentiramo in hkrati tudi na tak način spoštujemo različnost mnenj in prepričanj, na ta način pa seveda je dosti lažje komunicirati z drugimi in hkrati tudi vpeljujemo to harmonijo med odnose, če razumemo en drugega, se strinjamo, čeprav se mogoče kdaj v bistvu popolnoma ne strinjamo z nasprotnimi mnenji, ampak razumemo v bistvu argumentacijo drugega. Mislim, da bi se v naši, torej romski skupnosti, morali veliko več pogovarjati o krepitvi veščin kritičnega mišljenja, predvsem bi tu poudarila mlade. Kritično mišljenje lahko Romom pomaga pri prepoznavanju in reševanju nekih težav, problemov, s katerimi se soočajo in sicer menim, da celo tako na osebni kot tudi na družbeni ravni. Dejansko bi lahko v bistvu s kritičnim mišljenjem Romi boljše ocenili informacije, ki jih dobijo in se na nek način lahko tudi izognijo tem zavajajočim informacijam, ki jim pa na nek način lahko škodujo in jim v bistvu tudi spravljajo v nekakšen strah ali pa kaj podobnega. Prav tako mi lahko omogoča, da bolje v bistvu se zavzemajo za svoje pravice in interese, ter da tudi bolje sodelujejo pri razpravah, pri odločitvah, ki so dejansko pomembne za njihovo skupnost in za uresničevanje svojih pravic in seveda tudi dolžnosti. Meni se zdi izrednega pomena, da v bistvu mladi razvijajo to medijsko pismenost, saj namreč že nekaj let govorimo o tej digitalni dobi, vsi živimo v njej, mladi še toliko bolj in tako rekoč je v bistvu pomemben del, če ne največji del našega vsakdana. In zato je v bistvu zelo pomembno, da se mladi naučijo nekako kritično ovrednotiti informacije, ki jih prejemajo v bistvu z vsako sekundo in da se v bistvu tudi naučijo nekako prepoznati te lažne novice, bi rekla. To se mi zdi najpomembneje, zaradi tega, ker smo, na primer, če se spomnimo čas covida, imeli eno tako situacijo, ko se je zelo hitro ustvarjalo v bistvu neki val strahu, ki se je širil po romski skupnosti, pa tudi, bi rekla, med pripadniki večinskega prebivalstva, prav zaradi tega, ker je kar naenkrat internet v bistvu bil poln nekih lažnih informacij glede bolezni in te so se zelo hitro širile. In nekako so v bistvu povzročile nek strah. V romski skupnosti sem sama to še toliko bolj začutila in prav zaradi tega, recimo, če na tem primeru pa nazorim, je pomembno, da se v bistvu naučijo preveriti te informacije, ne?
Šlo je za v bistvu nekako informacije, ki so nekako znanstvenega pomena, ampak so mediji na nek način zelo hitro zmanipulirali in mladi so zelo, v bistvu, pa tudi starejši bi rekla, no, so bili zelo dovzeti za te informacije. In prav zaradi tega je pomembno, ja, da se naučimo vrednotiti informacije, ki se pojavljajo na spletu in v bistvu to mogoče še toliko bolj izpostaviti v skupnosti, ki so mogoče bolj ranljive oziroma vsaj veljajo za ranljive.